Tako je, čez dva dni imam rojsten dan in v prejšnjem Q&A vlogu sem dal dober vedeti, da nimam avta in prijatelji se že več let iz mene norce delajo, da me morajo okoli voziti. Eden od teh prijateljev je tudi Luka Pleško. On ima avtohišo Pleško Cars, prodaja in servis vozil Renault. In včeraj mi je poslal kuverto, da ne boš peš hodil. Kuverta je debela, pa mislim, da se ne rabim nič pretvarjati, da ne vem, kva je noter. Ne vem pa, kjer avto je to. A mi je dal kakšnega Twingota ali kakšnega Espasa družinski avto, da bom jaz svojo opremo okoli vozil. Rekel mi je sam, da naj pridem s ključem, pa naj me en pripelje, ker nazaj ne grem peš. Matic! Zdravim. Sam še danes me pelješ, pa nikoli več. Taksi meter že laupa. A to bova kakšno študentsko uro midva ali kaj dava? Ne bo ne, prosim. Ne bo ne, ja. Pet. Kaj je zdaj, kako? In? Ja, strah me je, kaj? Sparkirite se, ne? Ja, kaj je zdaj, ko? A ga lahko že odtega? Ja, dej. A vidiš, kaj primernega? Ne, tega imate. Ja, ponovati imamo v salonu, ne? Twingo. Kaj praviš, no? Aj, Twingo, ni Twingo. Ja, valjda, da je. A kaj, hey, a kaj požmrka? Niti ne. Ja. A bi to prav, da nisto? Ja, kaj, se tudi Twingo je dober, a ne, kaj? Podrejenemu konju se ne gleda v zube. Kaptur, ja, mogoče. Fancy šmancy. Ovo je prav tak lebdiči greben, ali kako se temu reče. A trop? Trop. Od nobenega ni, no? Ker bi jih odklepali že. Tega le bi lahko kdo, no? Tega bi tudi jaz imel, ne? Pa veš, kako je to? Kaj? Na drug? Na drug, ne? To bi bil on, gah. Prenevaran je zate, dej tlega. Kaj, na drug, ali kaj? Ne, prenevaran, ne? Ti misliš, da jaz nisem nikoli vozil takih avtov? Nisem, ti ga vidim, nisi. Tač. Kaj, za svoj logotip pa to poznaš. Ja, kaj, dam zraven in podelam, ali kaj? Ja? No, pa pejmo. In kaj, zdaj si lahko zberam, kjer ga kot? Kar čuš. Ja, najdražji, kaj si mu zelo. Pa je to, kombi. No, klasika, ne, najdražji. Ne, okej. Kjer ga kot si lahko zberam? Tako pa bo videla, se kar prav... se bo zgodila, ne? Koleo, sam ne, Koleo si prevelik za... Ti si, ne, ti center Ljubljana, okej. Ti si premajhen za tak avto. Ja, ne vem, Clio, rad bi imel Megana pol. Ne, Megana. Kaj pa, Captur je pa taka malo bolj dvignena varianta, ne? Taka moderna zate. Prati sem Captur je bolj videl, kaj bo. Super, okej, kliknem. Ne, povej, dokoliko lahko zberam. Dej, ne, to je na 24. 24? To, kar si star, pa ne. 27, sem se prav lega, točno 27, ale. Ja, potrdi, to vse je 500 evrov, sam skače. Spet pa, dragi, jaz vem, ker star, jaz to ne morem. Črna notranjost, ja. 27.300, onih 300 ti jaz doplačam. Zvena, roka. Ja? Čakaj, ne, dej resno zdaj boj. Ja, ni v redu. Je, samo. Evo, roka. V kamero pogledajte. Roka. Ne bi bil zdaj, kaj se je pojavil pred čarobno preprogo, ne? Če je to tvoj sanski avto. Ja, kako, ja, ti si vedel, kaj bom jaz kliknul, okej. Jaz te poznam, no. A tukaj je, tako. A greva? Ja. Kaj Harry Potter, ali kaj? Okej. Ne. Bo petarda. Gledaj to, stari. Pet sem. 23, a to smo sprašal, kjer je moja srečna številka. Ko je? 23, ker imam 23 ga rojsem dan. Peva nota, no? Peva nota. Vem, kaj ti ne rečem sploh. Ford Control, a je to uno, ker se kolesa zavijajo. Je to štirkolesni volan. Tako, tudi zadnja kolesa malenkost zavijajo.
Kaj? Kaj? Končno šte enega voza, ne sam frendice. Ja, sej, zdaj pa jaz takih bom mogel po Ljubljani furat okoli. Pa kašen menjalnik li to, no. Dej za kurbiš, zdaj sem že jaz nervozo. A dela? Dela. Kaj pritisnava? Zdaj. Fak, daj še enkrat grem ga pogledat, kaj to je pa... Kako pa žre tole? Malo manj kot ti, ne? Vesnev še s te strani, li to? Glano, sta... Petrovfi, kaj to pomeni? To je najbolj nevaren medal. Koliko je to, kaj? Nevaren, nevaren. Koni? Spravi, 300 konj imava. Automatski menjalnik. 300 konj imamo. 300 konj imamo. Recaro sedeže imamo. Pa zaporo diferenciala imaš. Več od navadnega RS-a. Jaz ne imamo, jaz to občudujem. Jaz to občudujem, da ga lahko tako dolgo gledaš. A kaj zapeljat, to te ne zanima? Skr strah me je peljat ga. To sem jaz zaletel, tudi jutr. Je kasko? E, hvala. Vesel sem zate, no?